spoštovani gospodje, cenjeni gostje, drage kmetiščanke, dragi kmetiščani, lepo pozdravljeni in prisrčno dobrodošli na tradicionalnem slavnostnem koncertu ob slovenskem kulturnem prazniku Simfoničnega orkestra glasbene šole Novo mesto. Nocoj se bomo zopet spomnili, da je vsemi energijami tega sveta najpomembnejša energija srca. In k njej nas je v svojih pesmih nenehno spodbujal gotovo zelo priljubljen, znan in častitljiv dolenec Tone Pavček. Romantike. Sledi slovanski ples številka 8. Se nas zna in zmore dotakniti še bolj nežno, še bolj resnično in še globlje kot besede.
obiskovalke in obiskovalci današnjega koncerta. V letu 2013 smo bili deležni kulturnih presežkov skozi celo leto. Posebej poudarjam premik pri programu za oživljanje mestnega jedra oziroma glavnega trga v poletnem času. Bilo je prijetno. Čutil se je urbani utrip mesta v vročem poletju, ko smo posedali na zaprtem zgornjem delu trga ali v novomeških atrijih in uživali v pogovornih večerjih z novomeščani in gosti iz drugih delov Slovenije. Začelo se je z maturantsko parado, nadaljevalo z malim festivalom velikih vin, s pogovornimi, literarnimi, glasbenimi večeri, s fotografskimi in likovnimi razstavami. Govorili smo o kulinariki, športu, prepoznavnih novomeških družinah in njihovem načinu življenja v Novem mestu med obema svetovnima vojnama. Večere so nam krajšali izvrstni sogovorniki, pa glasbeniki, fotografi, na koncu in vsem kulturnim ustvarjalcem čestitam ob njihovem prazniku. Vam, spoštovani obiskovalke in obiskovalci, pa želim lep in prijeten jutrišnji kulturni praznik. Hkrati pa vas vabim, da tudi letos obiskujete kulturne dogodke, ki jih za nas oblikujejo naši kulturni producenti in ustvarjalci. Srečno želim vsem. Hvala. Hvala lepa, spoštovana gospa podžupanja, za vaše čudovite, navdihujoče besede.